drugem letu 2012 bo gradno dovoljenje in 2013 bo obvoznica zgrajena. Čez barje? Čez barje. Čez barje in nerazumljivo, ne še enkrat bom rekel, da ob spoštovanju vseh predpisov, da ne najdemo možnost, da speljamo cesto, jaz bi vprašal, koliko več škode se dela, da se zdaj vozi skozi naselje, kjer ljudje živijo.